Ja, zdaj, če govorimo o olimpijskih igrah, zelo visoka, normalno, zato ker sem letos že celo sezono precej visoko v svetovnem pokalu. Pričakovanja so pa tudi mečkem bolj realna z tega vidika, zato ker sem bila že dvakrat na olimpijskih igrah in dvakrat malo bolj tako nesrečno smoljenka in se zavedam vsega tveganja, ki pride zraven. Tako da jaz sem pripravljena na vse in na poraze in na zmage, tako da mislim, da me ne bo prav veliko presenetil, kakorkoli se bo išlo, normalno, vsi pa upamo na najboljši scenarij, ampak vrhunski šport je zanimiv ravno zaradi tega, ker naprej scenarije ne poznamo. Ja, jaz moram reči, da je to izjemno velika čast, predvsem v tem smislu, da imamo toliko veliko v bistvu podporo svojih nadrejenih. Jaz moram reči, da ona meni velikrat pošle telegram s čestitkam in vedno znova mi kaj dopiše in vse ene take besede, ki v bistvu me ganajo bolj kot kakšne druge. In tudi res sem si zapomnila njene besede, ko mi že pred časom napisala, da pač ona bo z mano vedno v dobrem ali slabem. Ne? Ker pa ne slišiš prav pogosto. Ne? To je v bistvu velikrat fraza, ampak ni resno mišljena. Tako da, ja, še ekstra cenim njo kot osebo. Mislim, da je res oseba na primerna položaju in nam res izkazuje veliko čast in priznanje, kadarkoli nas kole sprejme.